Nahajamo se pred potujočim čebelnjakom z imenom Medena zgodba, ki smo jo postavili skupaj s Čebelarsko zvezo Slovenije z namenom, da proslavimo desetletnico čebelarjenja na strehi Cankarjevega doma in pa svetovni dan čebel, ki bo 20. maja. Pobudnik za izgradnjo interaktivnega čebelnjaka Medena zgodba je bila Čebelarska zveza. Že samo ime Medena zgodba pove, da so v njej združene zgodbe iz življenja in dela čebel in je to odlični učbeni pripomoček, ki je primeren za izobraževanje mlade generacije. 1. aprila leta 2011 smo na strehi Cankarjevega doma postavili prve tri panje, v katerih domujejo kranjske sivke. Te so edine dovoljene, da se jih vzgaja na ozemlju Slovenije. Prvi pomisleki pred postavitvijo teh panjev so bile, ali se bodo družine v mestu znašle, kako bodo se obivale z mimoidočimi, ali bodo imeli dovolj hrane. In že prvo leto se je pokazalo, da se čebele v mestu odlično počutijo. Imajo bogate vire v bližnji okolici. Kot vemo, čebele letajo za pašnimi viri v polmeru 3 km in pa ta velika parkovna drevesa, lip, javorjev, kostanjev, ki omogočajo dobro razvojno pašo v spomladanskem času. Na začetku so bili pomisleki, kakšna bo kvaliteta mestnega medu, zato smo med dali na preizkus v laboratorij v Bremen. Rezultati so bili navdušujoči, med je brez ostankov težkih kovin, ostankov pesticidov in ima izredno biotsko pestrost zaradi bogatega rastlinja na območju mesta Ljubljane. Tekom časa smo za svoj med pridobili tudi certifikat SMGO, slovenski med z geografsko označbo, ki zagotavlja sledljivost in vsakoletno kontrolo kvalitete medu. Od leta 2015 smo tudi član Čebelje poti, ki jo vodi Mestna občina Ljubljana in združuje čebelarje in ljubitelje narave na območju znotraj mestnega obroča. Služi v izobraževalne namene in poudarjanje pomena čebel za obstoj človeštva. Leta 2013 pa smo skupaj z kolegom Gorazdom Trušnovcem ustanovili društvo Urbani čebelar, ki skrbi tudi za izobraževanje mestnih čebelarjev. Kot pa že vsi poznamo, zgodbo o klimatskih spremembah postaja čebela vedno bolj pomembna za obstoj tudi človeške vrste, saj 60% hrane, ki jo potrebuje človek, je odvisna od opraševanja čebel in skrb za čebele tudi v mestih je pomembna za obstoj čebelje vrste na zemlji.